Dobro večer, Kranjska Gora, dobro večer, dvorana Vitranc. Kako ste kaj? Se dobro počutite? A vam je toplo? Vam je v redu? A je kdo od vas prvič v naši dvorani Vitranc? Tolikle vas je prvič v dvorani Vitranc? Odlično, to je pa zelo, zelo dober podatek, kajti, ko sem jaz izvedel, da bomo imeli naš dogodek predstavljen v dvorano Vitranc, je mene mečken začel skrbeti. Skrbeti me je pa začel zato, ker ko nekdo v Google Map upiše Vitranc in mogoče spregleda in ne napiše še dvorana Vitranc, takrat se pojavi kar nekaj zadetkov, a ne? A ste opazili? Ste opazili in seveda, ker je Vitranc naš hišni hrib, kranjskogorski hišni hrib, ki je dal tudi ime svetovnemu pokalu v alpskem smučanju, ja, ponosni smo na njega. Konec koncev, brez svetovnega pokala bi Kranjska Gora težko obstajala na turističnem in pa na športnem zemljevidu Evrope. Mogoče zaradi planice, ampak tudi pokal Vitranc je zagotovo pripomogel k temu, močno pripomogel. No in seveda zato je Vitranc kren glaven kranjskogorski frajer, to pomeni, ne samo, da je v Kekčevih zgodbah, ampak pojavlja se vse posod. Tako da kar naenkrat najdemo štiri sedežnico Vitranc ena, potem seveda krsta dve, mora biti še Vitranc dve, pa seveda potem bar Vitranc, pa fitness Vitranc, pa trgovina Vitranc in celo Vitranška ulica. In zdaj nekdo, ki prvič pride v Kranjsko Goro, ja, lejte, jaz se ne čudim, če se zgubi, a ne? Ker zdaj le pogledam po tribunah, vidim, da vas je veliko, zgorna je pa prazna. A veste, kje so tisti, ki bi mogli biti tam zgoraj? Za mojim hrbtom. Navijajo na pokalu Vitranc. A ne? Zgrešili so. No, ampak hvala Bogu, vas je vsem veliko tukaj in ste me pripravljeni poslušati. Tako da, če ste pripravljeni, pojmo pa na izlet. A gremo? Pojmo. Kaj smo prišli zdaj tole? Kaj pravite? A vidite fotografijo za mano? Prišli smo v Jasno, tako je. Prišli smo v Jasno, kjer bi zdaj pravzaprav morali biti, ona, če ne bi bilo tako hladno, pa če ne bi bilo takole spremenljivo vreme. Ampak tale Jasna za mojim hrbtom zgleda čist drugač kot v živo. A je kdo od vas že bil v Jasni? In seveda ste bili, seveda. Vsak obiskovalec Kranjske Gore mora obiskati top turistično točko destinacije in mora na novo prenovljeno Jasno. Seveda, se res idilična, res romantična, ampak nekaj vam pa moram priznati. Če kdo od vas misli, da sta jezerci ledeniški, potem se kar fejst mot. Nista. Tole za mojim hrbtom je realna Jasna, prva Jasna, takšno kopališče, kot ga vidite, je bilo zgrajeno med obema vojnama v času Kraljevine Jugoslavije. In ta kopališče je imel verjetno prvo ogrevano vodo v celotni kraljevini. Smo li kar pomembni, a ne? No, ampak a veste, ker smo pa na Gorenjskem in so naši dedje radi varčevali z energijo, smo pa to vodo ogrevali na mal drugačen način, kot si zdaj vi predstavljate. Torej, spalali smo lesene kanale in voda iz reke Pišnice, ki je ledeniška reka, zato je tudi seveda izredno mrzla, se je po teh kanalih počasi pretakala in po poti se grevala. Tako da v samem kopališču bila potem že nekaj stopinj toplejša. Ni šlo za kakšno porabo energije. A veste, mi nismo škrti, mi smo varčni. No, ampak čez mnogo let se je zgodil pa tole. Naši očetje so hoteli stopiti v čevlje naših dedov in so rekli, če so oni ogreli vodo, jo bomo pa še mi. Ampak seveda danes so čist druge zahteve, kot so bile pred mnogimi desetletji in zato potrebujemo bolj toplo vodo. Mi hočemo 26 stopinj, pa smo jih tudi dosegali. Ampak spet na en tak alternativen način. Se veste, Gorenci smo, sem že povedal. In zato smo skopali še eno jezerce, in zdaj, ko imamo dve, je polet voda res topla. 26 stopinj, v vsakem jezercu po 13. A veste, danes imamo mi vas izredno radi, zelo imamo radi obiskovalce, turiste, ampak vedno pa nismo imeli radi vseh turistov. In včasih je bilo kar naporno, kadar
so prišli naši poslovni prijatelji, ki so pravzaprav, to je bila prva oblika poslovnega turizma. No, oni so tako gledali na to, ne? Kar se pa nas tiče, so bili pa navadni ropari pa požigalci. Ne? Govorim seveda o 15. stoletju, ko so naše kraje večkrat prodrli Turki, da bi oropali naše hiše, pobrali naše fante, za Janičarje odpolali v Belo Turčijo in teh turistov nismo imeli radi. Ne? Ampak, kaj veste, da se je pa zgodila ena zanimiva zgodba, in sicer 6-7 km zahodno od Kranjske gore v vasi Rateče. Ko so Turki prihajali po dolini navzgor, so nas naši prijatelji iz Ljubljane poklicali. No, takrat ni bilo mobitela, je bila malo druga opcija obveščanja, zakurili so kresove. In ko smo mi videli, da gori kres, smo rekli, Turki gredo in kam se je zbežal? Ja, ali za crkvena obzidja, ali po hribe. In Ratečani so zbežali v planico. Ampak tam v Ratečah je živela pa ena stara ženica, ki je pa rekla, jaz pa iz svoje vasi ne grem, preveč imam rada in preveč imam rada svojo hišo. Počakala jih je doma. No, ko so se približali Ratečam, se je pa vsem malo skrašila, ne? In je zbežala v klet. V kleti se je skrila pod čebr. Imela pa še enega črnega mucka, ki ga je imela izredno rada in ga vzela sabo. Turki so prihrumeli v vas, začeli so pleniti in turški vojvoda pride naravnost v klet. Ja, žena se je tresla v strahu, tako se zdaj le jaz le gor. Ampak maček je pa zapihal. Potem je pa rekla, pa ne gre rajš maček oba, pa ga je spustila izpod čebra. A si predstavljate, tema je bila v kleti, rumene mačje oči so švigale okrog. Turk je mislil, ma to je samo rak. Zbežal je ven z kleti, takoj pograbil svojo vojsko in odpeketal so vse tja do Bele Turčije. In ženica je rešila vas. No, ampak, kaj veste, prvi sodobni turisti so pa v naše kraje prišli na drug način. Ne na konjih, pa nič niso imeli sabo, pa nič niso plenili. Prišli so z vlakom. Vlak je bila silna pridobitev za naše kraje. Mi smo bili izredno napredni. Namreč, železnica je k nam prisopihala že leta 1870. To pomeni 25 let prej, kot so jo imeli v Budimpešti. No, oni so imeli podzemno, ampak se to nima veze. In ko je tista železna cesta prišla v naše kraje, so našim prednikam ponudili, dajte poskusiti, kako to zgleda, dajte, boste to uporabljali, dajte se pelati, brezplačno. Gorenci smo, sem povedal. Seveda, vsi so čakali na železniški postaji na Dovjem oziroma v Mojstrani, da bi se pelali brezplačno z novo pridobitvijo. No, ko je pa ta lokomotiva presupihala vas in se iz nje kadil dim, so pa rekli, čakaj malo, to je pa neka pošast, to nas bo požrali, pa so se vsi skrili za železniško postajo. Razen nekaj žensk. Te so pa čakale, pogumne. Te so pa čakale in so se res pelale do Kranjske gore in nazaj. A sem povedal, da brezplačno, a ne? In seveda, od takrat naprej, no, saj tako moja žena pravi, ki je doma iz Mojstrane in je tam avtohtona, da lahko ženske nosijo hlače in govorijo na on. Tako da ona večkrat reče, sem šel, sem rekel, sem videl, sem naredil. In to zato, ker so tistega nesrečenega dne bojda pokazali pogum. Samo, jaz pa vem, da to ni bil pogum, ker mene so pa nekaj drugega učili, ker sem bil še malo mlajši pa manjši. Mene so pa rekli, veste kaj, firbac je hujška tošpice. Firbec je bil tist, ne pa pogum. Samo zato so seveda lahko zdržale in se pelale. Ja. No, ampak kakorkoli, s to železnico so v naše kraje prišli turisti, razvili smo turizem, kmalo smo ugotovili, da imamo lahko letno in zimsko sezono in seveda zgradili turistične kapacitete, začeli delati dogodke in danes smo relativno poznana vas ali pa poznam kraj v smislu turizma, kar nam je zelo všeč. Ampak, kaj veste, vse skupaj se je začel nekako s prometom pravzaprav. Če skočim še mečkan nazaj, nekoč so se seveda skozi našo dolino valile množice romarjev, ki so hodile proti svetim vešarjam. No, ampak, te niso bile tako nevarne, te so bili mirni ljudje. Ne?
je bila pa še druga vrsta popotnikov. Preko Koranskega sedla na Koroško je potekala izpričana tlakovana cesta. V 15. stoletju že. In seveda, to je bila odlična priložnost za povezavo med Kranjsko in Koroško. Konc koncev, tudi prvi prebivalci iz Gornjesavske doline so bili potomci koroških pastirjev in so dolga stoletja tudi ohranjali narečje. Torej, pri nas se nikoli ne rekel gor, dol, ali pa po gorensko, gr ven, pa dol ven. Pri nas je bilo gorta, pa dota. Ja. No in seveda, preko Koranskega sedla je potem vozila tudi poštna kočija. Ja, Koransko sedlo je bilo edinstveno super priložnost za še eno branžo ljudi, za tolpe, za roparske tolpe. A kdo od vas iz Kranja? A vas je nekaj, a ne? No, iz okolice Kranja je bil nekočen kmet in ta kmet je gnal živino preko Koranskega sedla prodati na Koroško. In ko se je vračal poln denarja domov, so ga na križanci, to je potoček med Podkoranom in Kranjsko goro, ujeli ropari in ubili. Dolga leta je bil tam lesen križ, starejši ljudje se ga še spomnijo. No in seveda, konj je pa zbežal, sam, z vozom. Užaloščena kranjska vdova je jokala, kot dež, takoj pogrešala svojega moža. Tako je bilo hudo. No, ampak čez nekaj dni se je pa pojavil, pa ne mož, konj z vozom, pa je koj obrisala solze. A veste, sta bila pa dogovorjena, da če se mu kaj zgodi, da skrije denar v komat, to je del konjske vprege, in seveda, ko je žena videla cekine, se je potolažila. Ja, pravijo, da ni več žalvala, ne vem. No, vidite, takele zgodbe bi vam jaz zdaj lahko prepovedoval ves večer. Verjamem, da so vam všeč. Všeč so pa tudi vsem turistom, ki želijo na pot s turističnim vodnikom. Nihče noče nekih dejstev, nihče noče letnic, zgodovinskih obdobij. No, pravzaprav si tega želijo, ampak želijo, da je vse to nekako zapakirano v zgodbo. Ne želijo si ljudje suhoparnega nakladanja. In seveda, naši vodniki, turistični vodniki imajo večkrat to težavo, da enostavno bljuvajo informacije ali pa bog ne daj celo berajo. Na avtobusu berajo iz zapiskov. Kako se vi počutite s takimi vodniki? Jaz bi rekel, jaz bi se počutil, halo, čakaj, a mene nekdo malo podcenjuje. To pa ni vodenje, a ne? Ampak vodenje je vse več, kot samo bljuvanje informacij. Sej, vse lepo in prav, potrebujemo znanje, treba ga pridobiti. Ampak potem je pa vodnik še marsikaj drugega. Vodnik je danes, ko smo vsi pod stresom, vsem potnikam tudi profesionalni prijatelj. On poskrbi za to, da se imajo dobro, da jim je toplo, da jih ne zebe, da jih ni strah, da poišče njihove želje, motive, cilje in da jim naredi doživetje. No in takšne vodnike potrebujemo in zato se tudi sam borim za to, da bi v Sloveniji končno zavladali 5-zvezdični vodniki. 5-zvezdični. Kajti nekaj jih je, ampak premalo. Kajti veste, vsaka destinacija je lahko zanimiva. In seveda, če imamo vodnika, ki je 5-zvezdični, lahko in še tako na vides nezanimive destinacije naredi 5-zvezdično. Ampak zdaj, glede na to, da smo danes na TEDx Kranjske gore rekli, da bo naša vodilna misel reset, imam pa jaz 3 predloge. 3 predloge, kako se lahko resetiramo. Prvi predlog je ta, da vsi, ki poznate kogarkoli, ki je vključen v izobraževanja turističnih vodnikov, da mu rečete, Matjaž iz Kranjske gore prav, da so vaši programi zastareli, da jih je treba prenoviti, da je treba nekaj novega narediti. A se strinjate? Druga možnost za reset. Če kdo pozna kateregakoli turističnega delavca, hotelirja, gostinca, odločevalca v destinaciji, pa dajte jim povedati. Turistični vodniki so tisti, ki lahko svoje goste prepričajo, da je vaša destinacija top in da se tukaj le vredno ustaviti in da je vredno poskusiti lokalne produkte, lahko pa grejo mimo. Dajte jim povedati, da se je potrebno zavedati
zavedati tega, kakšno moč imajo pravzaprav turistični vodniki. Potem pa še tretja, najpomembnejša za vse vas. Lepo vas prosim, ko se odločite, da boste šli na pot s turističnim vodnikom, zahtevajte 5-zvezdičnega, zaslužite si ga, plačate ga. Ali boste raje plačevali nekomu, ki vam bo obljubil informacije, bral tekste in bil skrajno dolgočasen. Od vas je odvisno, kakšna bo storitev. Če boste vi to želeli, se bo to nekoč tudi zgodilo. Če boste vi to podpirali, bomo spremenili vse. Se bomo resetirali. In mogoče naslednje leto, ko prijete k nam, boste lahko brez težav najeli 5-zvezdičnega vodnika, danes bi vas bilo pa mogoče še malce strah, a ga boste dobili ali pa tudi ne. Hvala za vašo pozornost, imajte se lepo.